Limetovke in limetovci, lepo pozdravljeni. Tokrat bi z vami radi delili nekaj zanimivih dejstev o življenju in delu Franceta Prešerna. Po poslušanju pa lahko svoje znanje preizkusite v kvizu, ki vas čaka v članku. 8. februarja vsako leto obeležujemo Prešernov dan, ki je zagotovo največji spomenik slovenski pisani besedi. France Prešeren je največji slovenski pesnik in prav je, da ga pobliže spoznamo. Danes bi z vami rada delila nekaj zanimivosti o njegovem življenju in delu ter literarnem obdobju, v katerem je ustvarjal. Slovenski kulturni praznik zagotovo vsak preživlja drugače. Nekateri zgolj uživajo v prostem dnevu, spet drugi dan izkoristijo za branje predvsem Prešernove poezije. Združenje dramskih umetnikov Slovenije 8. februarja vsako leto organizira branje Prešernove poezije. Zanimivo je, da navadno praznujemo rojstvo, a na slovenski kulturni praznik obeležujemo obletnico smrti Franceta Prešerna. Nekateri pravijo, da je človek ob rojstvu kot nepopisan list oziroma tabula rasa, a Prešeren je pravo slavo doživel šele po svoji smrti. Marsikdo niti ne ve, kdaj se je Prešeren pravzaprav rodil, a tisti najbolj zvesti slovenski kulturi vedo, da je to 3. decembra in na ta dan praznujejo neformalni praznik, ki so ga poimenovali Ta veseli dan kulture. France Prešeren je ustvarjal v času romantike. To je bilo obdobje, v katerem so pesniki poudarjali čustva, človekovo razpoloženje in njegovo osebnost. Osredotočali so se na svoje strasti in notranje boje. Tipična občutja v tem času so bila pesimizem, sentimentalizem in svetobolje. To je melanholičen pogled na svet. Pojavilo se je močno zanimanje za narodovo svobodo in narodovo preteklost. Zelo pomembna je postala svoboda, tako narodova kot tudi posameznikova. Jezik v tem času je bil močno privzdignjen, slog pa čustveno obarvan. V Prešernovih delih zasledimo predvsem bivanjsko, poetološko, ljubezensko in domovinsko tematiko. Njegovo ustvarjanje razdelimo na 3 večja obdobja: mladostno, zrelo in pozno. V mladostnem obdobju je bila njegova poezija predvsem lahkotna, ljubezenska in zbadljiva. Med drugim je v tem obdobju napisal Povodnega moža, iz katerega verjetno zelo dobro poznate vers: Le urno, obrni pete, le urno, ker pozno je že. Njegovo zrelo pesniško obdobje so izoblikovale osebne tragedije, kot so nesrečna ljubezen, izguba prijateljev in zavrnitev prošenj za samostojno advokaturo. V poeziji je Prešeren začel uporabljati klasične pesniške oblike in je posegal po brezčasnih temah. V tem obdobju je nastal sonetni venec, ki je zgrajen iz 14 sonetov in magistrala. Skupaj torej 15 sonetov, ki se med seboj prepletajo, saj je vsak zadnji vers soneta hkrati tudi prvi vers naslednjega soneta. Tej zapleteni strukturi je dodal še akrostih. To je smiselno sporočilo, ki je oblikovano s prvimi črkami slehernega verza oziroma soneta. V sonetnem vencu se to sporočilo glasi Primicovi Juliji, to pa je ženska, ki je močno vplivala na Prešernovo ustvarjanje. V zrelem Prešernovem obdobju je kot poklon umrlemu prijatelju Matiju Čopu nastal nacionalni slovenski ep Krst pri Savici, v katerem pripoveduje o boju med pogani in kristjani ter izraža idejo o svobodi posameznika in naroda. Pri tem se je Prešeren opiral tudi na zgodovinska dela, in sicer na Valvazorjevo Slavo Vojvodine Kranjske in Linhartov poskus zgodovine Kranjske in drugih dežel južnih Slovanov. V poznem pesniškem obdobju se je France Prešeren vrnil k preprostim pesniškim oblikam in je opustil visoke romantične teme. Eno izmed del iz tega obdobja je V spomin Matija Čopa. To je bil romantični intelektualec, ki je močno vplival na ustvarjanje Franceta Prešerna. Bila sta tesna prijatelja, zato je njegova prezgodnja smrt v Savi Prešerna močno prizadela. Eno izmed del iz tega obdobja je tudi Zdravljica, ki jo vsi dobro poznamo, saj je pozneje postala slovenska himna.
A pozor, za slovensko himno ni bila izbrana cela Zdravljica, temveč samo 7. kitica, ki jo je uglasbil Stanko Premrl. Tako, zdaj ste obogateni z znanjem o največjem slovenskem pesniku Francetu Prešernu in vabim vas, da se v Limetinem kvizu o Francetu Prešernu preizkusite in ugotovite, koliko dejansko veste o njegovem delu in življenju.